Prvo vprašanje danes, na katerem odgovarjam, je: pozdravljeni. Po sodelovanju v programu za dvig čustvene zrelosti opažam poravnavo drže, občutke veselja in težave z gago. Prosim še za razlago o ozadju zgage. Zgaga oziroma pekoč občutek v zgornjem delu želodca nastane primarno zaradi tega, ker ima oseba v trebušni votlini višjo napetost, višjo količino potencialne energije in bolj odprt prehod od želodca gor proti glavi, kar je tudi del programa ali pa namen programa za dvigovanje čustvene zrelosti. In zaradi te spremembe v drži, ki nastane kot sprememba razumevanja samega sebe, kot sprememba čutenja samega sebe in boljše razumevanje prej nezaznavane ali pa neopazne kronične nemoči, seveda pripelje do prehodne spremembe pretokov potencialne in kinetične energije v telesu. In ta odpiranje trebušne prepone, na čem se veliko vlagam časa na programu za dvig čustvene zrelosti in zmanjšanje napetosti, zmanjšanje pritiska v prsnem košu, seveda potisne vsebino želodca gor proti ustom, proti vhodu v prebavni trakt. In seveda v takem primeru lahko potem želodčna kislina, ki je v trebušni votlini, gre čez zapiralko in se dotika delov požiralnika, ki nimajo gor to zaščitno oblogo, ki preprečuje želodčni kislini, da pride do tkiva, in to potem čutimo kot zgago. Zdaj, stanje, predhodno stanje, stanje te osebe, ki je postavila vprašanje na predprogram za čustveno zrelost, je bil, da je bila oseba dejansko zelo na nek način brez energije, lahko rečemo tudi depresivna, stoična, navajena je bila pač, da nič ne more in da pač tako kot je. S pogledom lahko bi bilo slabše, ker itak, da je seveda tudi res, ampak lahko bi bilo pa tudi boljše. In zgornji del telesa je bil stisnjen, zvit naprej in na tak način je v bistvu z telesno držo in mišično napetostjo, tako trebušne prepone kot potlačenega dihanja, oseba držala samo sebe v nizki energiji, v pomanjkanju energije, še posebej v trebušni votlini, kar seveda potem tudi ni omogočalo, da bi se v želodcu dogajalo kaj posebnega. In tudi zaradi zavitosti naprej je bil prehod energije iz trebuha v zgornji del prsnega koša, v prsni koš ali pa naprej oviran. Zato tudi seveda zgage takrat ni bilo. Na programu z uporabo AEQ dihanja z aktivacijo trebušne prepone se pa dvigne količina življenjske energije. Seveda temu pomaga tudi razlaga, ki je sestavni del programa, da oseba dejansko začne razumeti, da je odrasla in da ne more kar prepustiti usode nekom drugem ali se v njo vdati, ampak da lahko spremeni svojo življenjsko pot, če se pač drži določenih pravil, na kar skozi vaje, ki so del programa, tudi dvigne sposobnost vdiha, sposobnost izdiha, dvigne sposobnost premikanja trebušne prepone, kar pa seveda povrne ali pa dvigne količino življenja, ki ga imamo v trupu, in se potem v trebušni votlini začnejo dogajati tudi spremembe in se zbudijo določena čustva, ki so bila aktivna že prej, pa ker niso s temi čustvi zaradi neprimerne čustvene zrelosti oseba ni znala ali mogla ali smela jih uporabiti na tak način, da bi uredila težave, ki so postale zaradi tega, ker se niso urejale kronične,
je potem mogla iti v spremembo drže, spremembo dihanja, da je ugasnila to višek življenjske energije, ker je tak bil nesmiselen in dejansko škodljiv. Skozi program se je pa to začelo spreminjati, seveda potem se je začela spreminjati tudi drža, ki je postala bolj pokočna v zgornjem delu telesa in potem je močnejši pritisk gor proti glavi začel sprožati napade ali pa bolečine, kot so zgaga, ki pa seveda trajajo prehodno obdobje, če oseba nadaljuje s tem, kar se je učila na programu in z višjo čustveno zrelostjo ter učinkovitostjo, energijo, ki jo ima v trebušni votlini, vedno bolj učinkovito uporablja za spremembo odnosov, ki ji dejansko grejo na, recimo tem, jetra ali pa jo pečejo, bolijo, skelijo, zaradi tega, ker se je zgodilo veliko krivic, veliko nepravic, veliko neresnic in dejansko živi v tem prikrivanju, lažeh in krivicah že celo življenje. Seveda naravna reakcija človekovega telesa na krivice in laži in neresnice je, da izbruhne, da dejansko izbruhne. In takrat se iz trebušne votline skozi usta in oči pridejo ven močna čustva, ki poskušajo urediti krivico ali odpraviti neresnico. In zdaj jasno, da samo dvig količine življenjske energije, ki jo oseba ima, in sprememba telesne drže ni dosti, da se to zgodi, ampak je treba potem še z določenimi dejanji, besedami, vedenji, odločitvami urediti stvari, da se začnejo izboljševati in da je manj tega nereda, manj stvari, ki jih nočemo videti ali ne smemo videti, zaradi tega, ker ne vemo, kaj z njimi narediti. V tem primeru se to pol izboljša, spremeni in dosežemo drugačno stanje in se potem seveda ta pretirana potencialna energija v trebušni votlini, še posebej v obliki jeze, besa in gneva, ki rine gor, zmanjša in je seveda temu primerno tudi zmanjšanje in postopno odprava zgage. To je zdaj z vidika IQ-ja, seveda na to, ali vas zgaga peče ali ne, seveda vpliva tudi hrana, ampak problem, da če spremenite hrano, s tem ne spremenite tudi čustveno zrelost in problem, ki dejansko ni direktno v hrani, ostane enak kot prej. Hrana prehodno to spremeni, deloma izboljša, ampak ker se ne uredi vzrok za zgago, potem seveda se zgaga vrne ali pa se spremeni v neko drugo težavo, ki je povezana s tem, recimo težave v grlu, v ščitnici, z jezikom, zobmi in podobno.